Kot že omenjeno, so nekateri naši člani bili pionirji jadralnega padalstva na našem koncu. Tole so posnetki jadranja iz leta 1999 na Mali Gori. Naše najpriljubljeno vzletišče pa je Konjiška gora, odkoder imamo člani tudi največ štartov. To pa predvsem zato, ker nam je najbližja in omogoča dobro jadranje. Ker smo zasvojeni z letenjem in odločni v svoja dejanja, nam do živega ne moreta niti mraz in sneg. No, ko zima zares pokaže svoje zobe, pa se kajuhi odpravimo na letenje na Primorsko, kjer nam tankajšnji pogoji omogočajo dobro letenje tudi po zimi. Najpogosteje se odpravimo na Lijak pri Novi Gorici, kjer so možni poleti in tudi preleti v zimskem času. Ti so lahko dolgi vse od Nove Gorice pa do Nanosa. Vendar najslajše je doma, ker v pomladnih mesecih z dobrimi termičnimi pogoji odletimo na kakšen prelet iz Male ali Konjiške gore. In takole izgleda, ko smo tik pod oblakom. Vsi jadralni padalci svoje lete beležimo z GPS napravami in jih shranjujemo na spletnem strežniku OLC, ki je pravzaprav tekmovanje vseh slovenskih in tudi tujih pilotov. Vsak prelet se točkuje s točkami, ki so odraz preletenih kilometrov. Tudi kajuhi prijavljamo lete na OLC in tako sodelujemo na tekmovanju. Poglejmo si, kako izgleda celoten prelet našega člana, ki velja za rekorden v Sloveniji iz štartnega mesta na Žusmu pri Loki. Da vse skupaj ne bi trajalo predolgo, je prelet predstavljen v 200-kratni hitrosti od realne. Sedaj bi vam predstavili le nekaj najzanimivejših letov naših članov na štajerskem območju. I can show you what you want.
Kot omenjeno, bi lahko rekli, da smo s tem športom oziroma letenjem zasvojeni. Predstavlja nam neizmerno zadovoljstvo, še posebej takrat, ko po uspešnem preletu skupaj z društvenimi kolegi varno pristanemo in si sežemo v roke. S tem smo vam predstavili le kanček tega, kar doživljamo v zraku. In upamo, da ste ob tem uživali tudi vi.